Lep dobro večer, dobrodošli in dobrodošli v Slovenski kinoteki. Danes je prav poseben večer, tudi med drugim zaradi tega začenjamo ob 20.22. Danes v kinoteki slavimo in to dvojno slavimo. V bistvu serija, katere deveta večer je kar dvojna, v bistvu Nova svetloba, ki je posvečena restauriranim filmom, novim nakupom. V tem primeru ne gre za nov nakup, ampak gre za restaurirano verzijo filma serija Distancirano tretje oko, številka 3, Bismillah v štirih stavkih, ki ga je Slovenska kinoteka v sodelovanju z kolegi iz Gorice in iz Portugalske uspešno restaurirala, digitalizirala in prenesla na 35mm kopijo. Je pa to tudi del serije Kino Integral, ki je posvečen v kineteki eksperimentalnemu filmu. Vrstni red oziroma redosled današnjega večera je tak, da se bomo na začetku pogledali dva filma. Najprej film Operacija Mamut Jureta Medena, ki bo služil kot nekakšen uvod v projekcijo filma Sulejmana Ferenčaka, serija Dislocirano tretje oko, številka 3, Bismillah v štirih stavkih. Po projekciji obeh filmov se bomo pa tukaj pogovarjali. Z mano bosta Matevž Jerman in Juri Meden. Sulejman Ferenčak pa je danes z nami, ne s telesom, ampak v duši in je prav tako pripravil neko intervencijo. Zdaj bi pa, da ne bomo dogovezli, povabil Jureta Medena, da naredi kratek uvod v svoj film in mogoče še pove par besed, če bo potrebno tudi o filmu Sulejmana Ferenčaka. Hvala vere. Hvala, Igor. Jaz bi se zahvalil na začetku Igorju in Vari, da sta organizirala to projekcijo prav na ta dan, ko smo lahko vsi tukaj. Ivanu Nedohu, bivšemu direktorju kinoteke, ki je bil dovolj luciden in vizionarski, da je v kinoteki pred 10 leti zaštartal to posebno zbirko slovenskega avantgardnega eksperimentalnega filma in ženi, zdajšnji direktorici, ki to delo nadaljuje, pa seveda Kaji, ki vse organizira, in Gašperju, ki bo predvajal filme. Kot je rekel Igor, glavnega akterja nocojšnjega večera ni z nami, neka inkarnacija je bila tu z nami danes popoldne in rekla, da ona ne prisostvuje pogrebom in premieram. Skrbnik tega OM arhiva je bil tudi tisti, ki je izrazil željo, da se predvaja moj film pred njegovim filmom, tako da ni kriv Igor, niti nisem kriv jaz, to povem zato, ker je mogoče film malo dolgočasen, ampak ne preveč, tudi ni predolg. Zgodba gre pa tako, pred kakšnimi 20 leti sem se začel jaz ukvarjati z neko sistematično raziskavo tega, čemur sem rekel slovenski avantgardni eksperimentalni film. To je nekaj, o čemer je bilo takrat zelo malo zapisanega, med drugim tudi zato, ker je večina ustvarjalcev, ko je te filme delala, sebe smatrala za amaterije in niso nikoli razmišljali o tem, da delajo avantgardne eksperimentalne filme in tukaj mi je pomagalo ogromno ljudi, tako da sem vesel, da je recimo z nami Borko Radešček, ki mi je povabil v svoj arhiv, ker sem videl na tone filmov, pa še marsikdo. Evo, Vasja Bibič, eden izmed avtorjev eksperimentalnega filma, mi je nekoč, tega bo zdaj pa nazaj že nekih 17 let, povedal za neko združbo, ki se ji reče OM produkcija, ki je bojda v 70-ih in 80-ih letih posnela več kot 50 eksperimentalnih filmov, od tega celo enega celovečernega. In ta zgodba je bila tako nora, da je preprosto nisem mogel verjeti, ker se o teh filmih dejansko ni dalo nič najti. In potem sem dobil celo telefonsko številko tega skrbnika arhiva, ga obiskal, mislim, da ne povem preveč, če rečem, da je bilo to v Kopru. On me je prijazno sprejel in mi pokazal takrat v eni noči vseh teh 50 plus filmov. In to je bilo nekaj neverjetnega. Tukaj je dejansko obstajal nek korpus avantgardnega filma tak, da se lahko pred njim skrije polovica kanona avantgardnega filma globalnega. Zdaj, kdo je zares te filme posnel, je nekaj, kar po želji skrbnika arhiva mora ostati skrito. Morda je te filme posnelo 50 ljudi, morda jih je posnel en sam človek, tega se ne vem, ampak ni bistveno. Jaz sem potem na vsak način hotel, da bi te filmi nekako postali spet vidni, ker ko so bili snemani v 70-ih, so bili predvajani na festivalih avantgardnega, amaterskega filma po Sloveniji, po Jugoslaviji. Celo enkrat so šli ven v svet in bili predvajani na neki reviji mlade sodobne jugoslovanske umetnosti v centru Pompidou, to je bilo enkrat v 80-ih,
ampak potem pa nič, ne, 20 let. Tako da sem predlagal temu skrbniku arhiva, da bi posnel dokumentarni film o njem in o njegovih filmih. On se je strinjal, podprl idejo, je pa mi postavil eno serijo pogojev in sicer ni želel nastopiti v filmu, ne z obrazom, ne z glasom. Dovolil mi je, da v filmu uporabim samo tri zelo kratke fragmente iz treh njegovih filmov. To, kar boste videli v mojem filmu, je nek res zelo slab telekino narejen v njegovi kuhni v Kopru. In kaj bi še pogoj? In da se potem on odreka tem trem filmom, ki se bodo pojavili v mojem filmu. Je pa bil dovolj rododaren, da sva si dopisovala, tako da je ogromno enega gradiva mi v pisni obliki predal. In ta način komunikacije je potem nekako narekoval ta moj film, ki je v bistvu podneslo filma virtualni sprehod, oziroma sprehod skozi virtualno galerijo, tako da se bomo dejansko sprehajali skozi neko temno galerijo, ker dvorane so temne in si pogledali tri fragmente njegovih filmov. Me je pa takrat najbolj pretresel film, ki ga je potem kinoteka restaurirala, to je bil ta film Dislocirano tretje oko, Bismila. Jaz sem ga videl na originalnih 8-milimetrskih filmskih trakovih, posnet je bil na trakove več proizvajalcev, mislim, Ivan bo vedel, Agfa, Kodak, postavil se na različne načine. Jaz sem videl eno zelo, zelo, zelo spraskano, umazano, koprenasto verzijo, tako da me zelo zanima, kaj je zdaj naredila kinoteka s to restauracijo. Gre pa, ne, kot ime namigne, ta skrbnik tega OM arhiva oziroma njegovi avtori so imeli neko tendenco oziroma posneli so serijo filmov na temo Dislocirano tretje oko, se pravi filmi, ki nastanejo brez, da bi avtor gledal skozi kamero, pač pa pogled kamere sledi nekemu strogemu konceptu. Ne, in tukaj recimo takoj na misel pride Michael Snow s svojimi filmi, najbolj znanit je Region Central, ki so nastajali približno v istem času, skratka, ko so si avtori, ali pa to mislil Gotovac, ki je takrat snemal podobne filme, ko so si zamislili, kako bo kamera šla skozi prostor na nekih tračnicah. Ali pa, in boste videli, kaj naredi pa ta naš Sulejman Ferenčak v tem filmu, neki res vizualno impresivnega, epohalnega. Kot rečeno, moj film je mogoče... Meni se zdi, da je mogoče mečkem predolg, no? Ampak upam, da se vam ne bo tudi vam zdel predolg, 28 minut je dolg, potem pa kar takoj sledi film Sulejmana Ferenčaka in potem pogovor. Tako da še enkrat hvala za pozornost in se vidimo potem čez približno eno uro tukaj spet. Naj samo še enkrat predstavim kolega sogovornika na odru, Juri Meden, avtor eksperimentalnih filmov, kurator, filmski programer pri Dunajskem filmskem muzeju in Matevž Šerman, kolega iz kinoteke, tudi avtor eksperimentalnih filmov, videospotov in programski, en iz programskih urednikov festivala kratkega filma FEK. No, preden se bomo lotili debate, kot je bila napovedana stanje eksperimentalnega filma pri nas včeraj, danes, jutri, sem dobil strogi, striktni napotek od, torej, iz arhiva OM muzeja in bi vaj prosil, če sodelujete z mano, tako da imamo tele 30 vprašanj in 30 odgovorov, ki jih bomo brali en za drugim, mogoče Jure, kar enega odprečen začneš. Napotek je bil tudi, da naj beremo glasno, počasi in razumljivo. Tako da mogoče, Jure, začneš, pa potem Matevž, ti pa potem jaz, da pridemo v bistvu do konca, da to intervencijo v bistvu skrbnika ob muzeja opravimo. Jure, z mikrofonom, prosim. Obstaja razlika med neposedovanjem znanja in posedovanjem neznanja. Prvo je dar narave, medtem ko je drugo dosežek duha. Geni počne tisto, kar hoče, talent tisto, kar zna, povprečni umetnik pa je tisto, kar je trenutno ravno potrebno. Če srečate umetnost, ubite umetnost. Če srečate artista, ubite artista. Jaz tega ne morem prebrati v javnosti na glas, tako da. To ni bil tekst. Vse, kar vem o metodi,
je, da včasih, kadar ne delam, mislim, da nekaj znam, a kadar delam, je povsem očitno, da ne vem ničesar. Svet umetnosti ni svet idej, ampak svet realizacij. Ideje pripadajo drugim ravnem, ki jim umetnost le služi. Če je umetnost spoznala harmonijo, ritem in lepoto, potem je spoznala nič. Kdor hoče pripovedovati zgodbe, naj bo pisatelj, ne pa filmar. Kaj bi bilo videti, ko bi ne bilo nikogar, ki bi gledal? Česa ne bi bilo videti, ko bi bil tu nekdo, ki gleda? V religiji je prihodnost za nami, v umetnosti je sedanjost večna. Kaj je prvo načelo umetnosti, kdorkoli nam bo to povedal, bo postalo drugo načelo. Rekli boste, pripovedujete nam zgodbe, vendar nam jih ne razlagate. Kako bi vam bilo všeč, če bi vaš prodajalec sadja pred vašimi očmi pojedel pomarančo, vam pa bi pustil samo lupino? Tle vam zdaj eno prazno, tako da Jure spet ti. Ta spet ni za javnost, tako da če koga zanima, so tu na mizi, pa ne si potem pride prebrati. V sodobni znanosti se naravno gibanje dogaja v ravni liniji, za grško znanost pa je oblika gibanja, ki je prirojena naravi, torej naravna in v bistvu popolna, gibanje v krogu. Televizija je mati stupidnosti, neumnosti, norosti. Za vajo na televizorju izklopimo zvok, kaj nam ostane? Od tod sledi aksiom, vsaka slika pomeni 10.000 besed. Danes smo ljudje najbolj navezani na najabstraktnejše čutilo, na vid, ki mu zato tudi najbolj verjamemo. Saj zato pravimo, česar ne vidim, ne verjamem. Vendar je prav v tem skrit kavel. Tisto, če mu človek najbolj verjame, ga lahko najlažje prevara. In to dejstvo do dobra izkoriščamo vsi iluzionisti, vključno s filmari seveda. Prav danes je dan, ko se je nekdo med nami vprašal, kdaj sem nazadnje videla sonce v sebi. Ne vemo, kaj prinaša preteklost. Pozabavajmo se s fenomenom 24 podob smrti v sekundi življenja, torej s pojavom, na katerem temelji film kot medij gibljivih slik. Tu se nam bo kot srčnim obiskovalcem kina in zapriseženim ljubiteljem filma zdelo naslednje vprašanje in tudi odgovor pod častjo. A si ga kljub temu zastavimo. Kaj vidimo, ko gledamo film? Oko vidi, precepira vseh 24 fotogramov v sekundi, vendar pa možgani uspejo dekodirati, torej prebrati le 2 do 3 fotograme. Zakaj potem mrtva podoba sploh oživi? Še preden centri v možganih uspejo dekodirati eno informacijo, torej en fotogram, je na njenem mestu že naslednja. In prav zaradi fenomena, ki ga poznamo pod imenom prevara očesa, zaživi vseh 24 mrtvih sličic v veličastno gibajočo se sliko. In šele tu nas pričaka pravo vprašanje. Kam izgine preostalih 20, 21, 22 fotogramov v sekundi, ki jih oko vidi, možgani pa jih ne dekodirajo? Ja, tle se je uštev Frančak, jaz vam isto. Ob fantastično preprostih vprašanjih tudi Bog razmišlja. Kaj je, torej, najbolj dragocena stvar na svetu? Glava mrtve mačke. Zakaj? Ker ji nihče ne more določiti cene. Film je po definiciji iluzionistični stroj. Omogoča ga fenomen prevare očesa. Gledalci smo torej žrtve te lastne pomankljivosti, zato smo v perfektni objektivni iluziji. Kar seveda ni problem filma, pač pa nas, ki ga gledamo. Če nekdo ne more nečesa videti ali slišati, to ni problem držljaja oziroma informacije, ampak pomankljivost sprejemnika in njegovih anten. Živa gibljiva slika je bistroumni nesmisel, sestavljena pošast sfinga, ki nenehno sprašuje, kaj pomenijo te podobe, na katero skrivnost, na kateri zločin namigujejo. Nihče mi še ni enoznačno namignil, ali sploh obstaja problem totalnega filma. Vem pa, kaj totalni film omogoča. Gledanje skozi, počrtano, filmsko platno, kar ni nič drugega kot gledanje vase. Če hočeš uničiti transcendenco, jo razlagaj. Če hočeš uničiti Boga, hodi k verouku. Če hočeš raztolmačiti prvo načelo umetnosti, bo postalo drugo načelo. Če hočeš pojasniti mrtvaški ples, ga pleši. Ples je preobražanje prostora v čas.
Delanje filmov je alkimija. Vsak alkimist pa mora biti vsaj bežno seznanjen s Hermesom Trismegistosom, trikrat največjim. Živel je v prvi generaciji po potopu morda 8495 ali celo 12000 let pred našim štetjem. Pripisujejo mu 13 izrekov smaragdne plošče. Nam trenutno zadostuje samo drugi izrek. Kar je spodaj, ustreza tistemu, kar je zgoraj, kot tisto, kar je zgoraj, ustreza tistemu, kar je spodaj. Na nagrobnike v Tbilisiju uklešajo podatek, koliko minut v življenju je bil pokojnik srečen, ne pa koliko let je živel. Živel je 2 minuti, živel je 5 minut. Dobro, zdaj, ko smo opravili to dolžnost do skrbnika OM, arhiva OM filmske umetnosti, bi jaz sam še to povedal, preden začnemo mogoče pogovor recimo o eksperimentalnem filmu, rečemo kakšno mogoče o tem filmu, da sta z nami tudi Ivan Nedoh in Timotej Lah, kolega iz arhivskega oddelka Slovenske kinoteke, in zato sem prej mogoče nisem dokončal misli, da je danes praznik kinoteke, kaj ti ne zgodi se prav pogosto, da torej delo arhivskega oddelka vidimo tudi na velikem platnu, torej da se rezultat dela pokaže tudi na velikem platnu, tako da če bojo vprašanja oziroma potreba potem, da diskutiramo še glede o restauriranju in digitalizaciji in ponovnem prepisu na 35-milimetrsko filmsko kopijo, bomo tudi kaj rekli. Vendar pa Jure, mogoče na začetku, v bistvu si že zelo dobro to prikazal z svojim eksperimentalnim dokumentarnim filmom, kam bi uvrstil v bistvu filme OM produkcije in kot si prej povedal oziroma na tem filmsko-gledališkem listu je izpisanih kar 57 del, v bistvu zdaj ne vem, če vsa obstajajo in so vsa v stanju, da se še prikazujejo. Torej, kam bi umestil te filme in to produkcijo v ta zelo bogat, ampak v bistvu neviden širšem občinstvu prostor slovenskega, eksperimentalnega, avangardnega, nenarativnega, totalnega filma, kakor mu že lahko rečemo? Tisto, kar je mene najbolj fasciniralo pri tej OM produkciji, pa tudi jaz mogoče nisem videl vseh 57 filmov, je bilo to, da gre za en tak unikaten korpus, namreč imamo recimo v tej tradiciji slovenskega eksperimentalnega filma avtorje, ki so zgradili neke svoje poetike in potem vsak njihov film je prežet s to poetiko ali pa avtorje, ki so razvijali neko svojo poetiko recimo. Ne, zelo lahko prepoznamo naprimer zgodnje filme Karpa Godina ali pa pozne kratke filme Karpa Godina ali pa če si pogledamo nek film Vaska Pregla, bomo takoj gotovili, da je to Vasko Pregel. Pri OM produkciji je pa fascinantno to, da se v bistvu avtor oziroma avtori zgledujajo po seriji nekih pomembnih trendov znotraj globalnega avantgardnega filma, kar sem tudi poskušal pokazati v svojem filmu, ko ne, imam na začetku recimo nek primerek filma, kjer on praska po filmskem traku, ker je bila neka dost močna tradicija, recimo, ki so jo takrat zastopali predvsem avtori, kot so Norman McLaren pa Len Lai, pa potem nek film, ki je posnetek nekega performansa, se pravi to s Pankrti, in potem ta zadnji film, sem že omenil na začetku, kjer se avtor zgleduje, ali pa tudi nemogoče, mogoče je sam do tega prišel, po naprimer Michael Snow, ki je bil eden izmed pionirjev tega, da kamera snema nekaj in se obnaša in obrača po svoje. Tako da upam, da to odgovori na tvoje vprašanje. Igor, da ne bomo tako resni, mogoče ena anekdota hecna. Ne? Jaz sem svoj film namenoma posnel v angleščini, ker sem hotel izvoziti ta OM arhiv in sem ga poslal na filmski festival v Rotterdam, ki je takrat slovel potem, da ima zelo močno eksperimentalno sekcijo, ki jo je kuriral Erwin van Hart, ki ga zdaj ni več. In on je videl film in ga zbral na program, na kar se dopisujeva in on od mene neke podatke je hotel in gor in dol, na kar na neke točki tik pred festivalom, ki je bil januarja, jaz ugotovim, da on misli, da selektor, da je moj film neka čista fabrikacija, da tega avtorja te OM produkcije ni, da sem se jaz to zmislil in potem sem mu povedal, da tukaj dejansko obstaja nek človek in te filmi. In se je drugi dan usedel na avion, preletel iz Rotterdama v Trst, se odpeljal do Kopra, pogledal vse te filme, bil popolnoma navdušen in potem prepravil tudi eno tako veliko, se mi zdi, da zdaj največjo pregledno retrospektivo v Rotterdamu, kjer so bili potem te filmi vsi predvajani iz filmskega traku, 8 mm, 16 mm, mogoče zadnjič
v takem obsegu. Moramo sam to povedati, tudi skrbnik torej, filmografije, on produkcije, arhiva, je povedal, da čez 3 leta praktično praznuje on produkcija 50-letnico, tako da rekel tudi, da upa, da bodo danes tudi v občinstvu tudi še tisti, ki so mogoče kakorkoli že sodelovali in da bomo vsekakor pripravili in obeležili ta jubilej. No, ampak vseeno, Jure, torej, v bistvu lahko govorimo v bistvu o nekih valovih eksperimentalnega filma v Sloveniji. Lahko govorimo, v bistvu gre za neko zgodovino avtorjev, v bistvu praktično nevidnih, tisto, kar občasno lahko vidimo, vidimo v kinoteki, kakor sem na začetku omenil, Kino Integral je nanizanka, ki je posvečena eksperimentalnemu filmu, občasno na kakšnih festivalih. V Sloveniji ga nismo imeli, lansko leto v sodelovanju z SCCA Ljubljana splavila, torej festival VFX, video, film, eksperiment, tako da ga bomo več še tega videli in ponovno videli, ampak a bi lahko mogoče po nekih obdobjih razdelil to zgodovino eksperimentalnega filma pri nas, čist mogoče tako, da vemo, o čem se pogovarjamo, ne? Koliko avtorjev, od kdaj je mogoče prvi tebi znan, ki ga lahko umestimo v nek torej žanar oziroma kalup eksperimentalnega filma. Mislim, da bi težko govoril o valovih. Tukaj je šlo za kontinuiteto, ki je nastajala kot posledica tega, da je imela Jugoslavija ta blazno razvejeno mrežo teh kinoklubov in so ljudje, ki so hoteli delati filme, zelo enostavno prišli do filmskega trku in so je potem iz te amaterske scene nekako spontano razvila potem to, če imamo zdaj za nazaj pravimo avantgardni film, ker že prej sem govoril o tej terminološki zagati, namreč ne, večina teh ljudi, ki so snemali filme, sebe niso videli kot umetnikov. Zdaj, vprašanje je, kako so sebe videli te avtori on produkcije. Jaz mislim, da so vendarle bili dovolj artikulirani in osveščeni, da so prepoznali sebe kot avantgardiste filmske ali pa eksperimentaliste. Ampak bom spet ne, tu omenil Karpa, tu sedečega, on so se pogovarjali zadnjič, je rekel, mi smo snemali filme. Ne, to so bili preprosto filmi, ki jim zdaj za nazaj lepimo to nalepko avantgardni film in jih na način tudi nekako ne, lažji umeščamo neke kategorije, in restauriramo in prodajamo navzven, ker gre za neko koristno nalepko. Je pa dejstvo, da so bili dolgo časa obravnavani kot amaterski, v bistvu botrovalo temu, da se dolgo časa ni premaknilo tukaj nič na področju sistematičnega hranjenja teh filmov, ne, ker nihče ni hranil amaterskih filmov. Tako da, kaj pa vem, no, mogoče se motim, ker tudi jaz še vedno raziskujem to področje, ampak se mi zdi, da ne vem, zame je recimo absolutno prvi, ali pa niti ne, mogoče so bili kakšni že prej, no, ampak film Fantastična balada Boštjana Hladnika je izjemen eksperimentalni film. Če bi ta film podpisal nek avtor iz tujine, bi to bila klasika dan danes. Ne. In potem se takoj pojavi Vasko Pregl s svojimi filmi. Skratka, ni tukaj, bom rekel, nekih valov na način, kot bi lahko o tem govoril na področju nekih drugih republik Jugoslavije, ko imaš to recimo hrvaško tradicijo antifilma, pa potem kot neke vrste odgovor na ta antifilm nastane beograjski alternativni film, čeprav gre tukaj pogosto za neko dlakocepljenje, seveda, ne? Ni pa nikoli ta produkcija, kakor si sam rekel, amaterska, kakor si sami pač rekel, delali smo filme, ni imela nikoli neke podpore institucionalne, verjetno mogoče predvidevam si avtori niti niso želeli, mislim, imeli so kinoklube, v katerih so lahko delali, ne? Imeli so materiale na voljo, imeli so kamere na voljo, ampak nekega financiranja oziroma recimo kakor v Avstriji, odkoder ti prihajaš, ki je znana potem, da je celo skovala kratico inovativni film, ne? Kamor paše eksperimentalni, avantgardni in vsi mešani hibridni žanri, karkoli, ne? Tega pri nas nikoli ni bilo, ne? Če se ne motim. Ja, ampak kot sem prej rekel, obstajali so te kinoklubi, ker so avtori lahko prihajali do kamer, do filmskega materiala in so snemali filme. Ne? Ja, podpore tukaj ne, ni bilo, razen ko so potem prišli v personalno produkcijo. Ampak še nekaj se vpraša, pa sem pozabil. Ne, se v bistvu to določiti. Mogoče Matevža, ki si verjetno tisti, ko v zadnjih nekaj letih vidiš največ sodobnih slovenskih kratkih filmov, pa dej ti povej v bistvu, mislim, mogoče danes, si zasledil nek trend, mogoče, da se vrača neka, če lahko, a lahko sploh rečemo, da je to nek eksperimentalni film v Sloveniji, se vrača mogoče v videospotih ali na neke druge načine? Ja, jaz bi se mogoče samo na kratko vrnil k temu prejšnjemu vprašanju, ker
Se mi zdi pa, da je mogoče neka markacija oziroma neka točka, bi lahko govorili, ne vem, tam 2005 recimo, ko se je ta neka digitalna revolucija, ko je postala ta oprema dostopna, ko so začeli, ne vem, prvi DSLR, fotoaparati, telefoni s kamerami in tako dalje, se mi zdi, da se vsaj ta produkcija nekako tako pomnožila v resnici in da je to nekako botrovalo pač k nekemu k širši produkciji med neko mlajšo generacijo in v bistvu odkar recimo obstaja FEK festival, je prav zanimivo, kako v bistvu skoraj vsako leto vsaj en eksperimentalni film dobije eno od glavnih nagrad in to so filmi slovenskih avtoric, avtorjev, recimo že prva edicija sta Maja Prelog in Blaž Murn z 2045, potem je recimo Tina Ščavničar z Dere sem jam alibija, pred kratkim, ne vem, Nika Tomažič, sploh lani recimo sta dva filma pobrali, mislim, sta dobila glavne nagrade, tudi Jure je bil v žiriji, pa lahko potrdi, da se neke take vznemirljive avtorice so se pojavile v zadnjem času in da, da je neka zelo živahna, vitalna ta produkcija. Ne vem pa, če lahko govorimo o nekem valu v smislu, mislim, da so neke teme, ki se recimo ponavljajo ali pa kakor koli. Pa si se mogoče vprašal, zakaj? A je to neka osvoboditev? A je to popolna svoboda in iskanje nekega svojega izraza? Ali je to pač nemožnost ravno biti financiran in priti v ta nek nacionalni filmski kanon in pač zato usmerjanje v neke svoje ideje? Poznavanje, misliš, da je poznavanje tudi zgodovine filma tukaj pri teh avtorjih, avtoricah, ki si omenjal? Pa mislim tako, da dosti te neke eksperimentalne produkcije nastaja pač v okrilju pač akademiji. Pa tukaj ne mislim AGRFT, ampak predvsem recimo, ne vem, AVA, Akademija vizualnih umetnosti ali pa Akademija v Gorici. A po drugi strani imamo potem, mislim, te filmi dosti krat nekako nastopijo na presečišču med sodobnom in vizualno umetnostjo in filmom. In recimo, ne vem, preomenjena Sara Bezovšek, ki je recimo svoj prvi kratki film je posnela v produkciji v bistvu Aksiome, zavoda Aksioma recimo, prav tako, ne vem, Vid Merlak pred nekaj leti, tako da mislim, da je bolj to presečišče spet sodobne umetnosti, po drugi strani pa si že preomenil videospote, ker se mi zdi, da je to neko pomembno področje, ki je tudi doživlja nek tak mali razcvet, se mi zdi, v zadnjih letih in da pravzaprav omogoča, se pravi, poigravanje z nekimi idejami, koncepti in da, če smo v zadnjih dveh letih smo vrteli na ploščadi na Metelkovi, izbore najboljših slovenskih spotov leta festivala Tresk in tukaj vidimo fuljenih, zelo eksperimentalnih, zelo zanimivih pristopov in mogoče jih omogoča tudi ta neko malo financiranje, da se potem nekdo vzame čas pa da ima neko opremo ali kakorkoli. Je pa valjda, mislim, še vedno je pa eksperimentalni film predvsem spregledan strani Slovenskega filmskega centra in ostalih financerjev, ker so te tri stebri, v katerih imamo se pravi dokumentarni animirani, igrani, eksperimentalni, pa ga je treba, če se že slučajno zgodi, prodati po ovinku nekako. Ne. Ja, evo, ti si, Igor, ne, kot direktor Festivala slovenskega filma uvedel prvi kategorijo eksperimentalnega filma, ki so je potem, ko si ti šel, ukinel. Ja. Samo še to, ti si, Matej, še omenil digitalno revolucijo, ne, 2.5. Seveda, tukaj potem imamo ta najbolj očiten val, oziroma dva vala, ko se pojavi video v 80-ih in se pojavi neka nova generacija umetnikov, ki sebe razumejo kot umetniki in delajo ta video art in se zgodi nek nesluten razmah. Ampak v Sloveniji se mi zdi tukaj potem prije do neke diskontinuitete, za razliko od recimo situacije v Srbiji, kjer imaš pa ti ta vodilni festival eksperimentalnega filma Alternative, ki se imenuje Festival alternativnega filma in si potem že leta 85 nadane ime Festival alternativnega filma in videa in s tem opozori, da gre tukaj preprosto za isto zadevo. Samo neko drugo orodje so pobrali avtori in začnejo, kot smo zdaj zvedeli, ko smo se pogovarjali z nekdanjim direktorjem, ne mudamo vrteti recimo videospote, ki jih snema Borgezija in Laibach in to vidijo kot neko kot del iste tradicije, kar se mi zdi tudi prav, zaradi tega, ker jaz osebno ne vidim tukaj nekih strahotnih razlik med enim in drugim, pač orodje snemanja, orodne snemanja, ne? Ideje so pa inovativne. Ko si še deloval na mestu urednika programa Slovenskih kinoteki, si bil povabljen k sodelovanju k prvi pregledni razstavi, predstavitvi slovenskega eksperimentalnega filma, ki ga je kurirala Adela Železnik v Moderni galeriji, če se ne motim, 2015. Se motiš. Razstavo smo kurirali Bojana Piškur, Stevan Vukovič in jaz. Šlo pa za neko naključje. Jaz sem namreč v tistem času zaključeval s prvim valom svojih raziskav in je takrat
izšla ta posebna številka revije Kino, posvečena slovenskemu eksperimentalnemu filmu. Ravno takrat je pa Bojana Piškur v Moderni galeriji jo začel resno zanimati avantgardni film in je potem v bistvu ona bila tista, ki je pristopila do mene in tudi navdušila direktorico Zdenka Badovinac za to, da gremo delati to neko veliko pregledno razstavo jugoslovanskega animiranega filma, kjer sem, seveda, jaz tako povedal, da nimam zares pojma, mislim, nekaj sem vedel, tako da smo potem povabili zraven še kolega iz Srbije in postavili to razstavo, ki zdaj, ko za nazaj gledam, vidim samo slepe pege, ampak je pa vse naredila nekaj, no, predstavila neke avtorje in vsaj nek sistematičen pristop uvedla k... Da obstane neka pisana zgodovina tega obdobja, ker prej si vprašal, no, to dejansko nič ni bilo. Ne. Tukaj recimo ni svoje naloge upravil noben arhiv, za izjemo zasebnega arhiva gospoda Borka Radeščka, tukaj ni svoje naloge upravila revija Ekran, ker je ena sama piska, in to je spet tu prisotna Majda Širca, sistematično pokrivala določene festivale in pisala o določenih avtorjih, recimo tudi o On produkciji. Ampak ne, se je videlo, da je to nekaj, kar revije Ekran zares ne zanima, da je to nekaj perifernega in seveda pač ne, dolg časa nismo imeli zgodovine slovenskega filma in tudi, ko smo jo naposled dobili eksperimentalnega filma noter ni, oziroma v tej knjigi Marcela Štefančiča se mi zdi, ja ne, tam on, Marcel pa omenja celovečerni film On produkcije Kum Bum. Mogoče, če malo ostanemo še v tistih cajtih, torej konec druga polovica 70-ih, osta leta, tlele ne moremo mimo Škuca, ki je bil mesto v bistvu alternativnega filma v Ljubljani. Ne? In tudi, mislim, da je On produkcija in vsi akteri znotraj On produkcije so se dejansko tam kalili, so tam tudi prve zadeve mogoče videli, so jih tam tudi potem predvajali, projecirali. To obdobje, a ga poznaš koliko toliko, pa bi kaj povedal še o njem mogoče? Glede na to, da raziskuješ konstantno že nekaj let. Dolg časa nisem, ampak tukaj imamo ljudi, ki neprimerno bolj poznajo to kot jaz, tako da bi mogoče rajši kdo drug, ki je več povedal o tem obdobju Škuca in 80-ih, se kdo javi? Bomo pol mogoče pol, okay. Naprej. Pa še k Matevžu, v bistvu ti si zdaj tudi, mogoče lahko to povemo, dejansko torej, pripravlja se, Slovenska kinoteka pripravlja v bistvu raziskavo o slovenskem eksperimentalnem filmu, ki naj bi dobila obliko filma, ne? Kako ti zdaj, pač kot nekdo, ki je že nekaj let v kinoteki, ki spremlja predvsem kratki film, gledaš nazaj, zdaj, ko odkrivaš mogoče ponovno pionirje, kot so Vinko Rozman, Davorin Marc, On produkcija, mogoče še kakšnega sam našteješ. Kako gledaš na te zadeve za nazaj? V bistvu, kaj se ti to zdi, koliko ti je to pomembno? Kaj vidiš v teh filmih? Mislim, ja, jaz bi rekel, da se prej s tem, ko se spet malo bolj pobliže soočam s tem raziskovalnim delom in pregledom pač teh filmov, kot si omenil, zdaj pred kratkim sem se začel s celotnim pregledom kratkih filmov Vinka Rozmana, obenem začel se več prebirati intervjuje iz tistih časov, tudi neke materijale in v bistvu je zanimivo, koliko enih paralel se lahko mogoče povleče z današnjim časom. Mislim, po drugi strani prva stvar, ki treba reči, da me preseneča to, koliko malo zares vemo, mogoče predvsem neka mlajša cinefilska generacija, recimo Bismillah, ki smo ga zdaj videli, je pač je fantastičen, je, pa, mislim, prav hipnotičen film, pa mislim, da... da je tukaj veliko ljudi, ki smo ga videli prvič, pa jaz sem še vedno pod otisom v bistvu te projekcije. In mislim, da tukaj obstaja ful enih draguljev, ki jih bom še odkril oziroma kakorkoli. Recimo, zelo se veselim videti film tudi Beli ljudje, o katerem smo dosti slišali zdaj v Beogradu. Recimo, dosti enih stvari, za katere prej nisem vedel, nekako se prihaja na radar. Tako da, skratka, ja, tukaj je ful eno vznemirljivo dogajanje. Ker se pa, ne vem, nekih paralel tiče, pa je zanimivo videti, kako znotraj, v bistvu, predvsem to delovanje kinoklubov, kako so neki mali kolektivi obstajali, kako se je ta neka skupnost povezovala tudi preko medklubskih festivalov, recimo, tako nacionalni, mislim, se pravi, na ravni cele Jugoslavije, na ravni Slovenije in tako naprej, in kako je pač ta neka skupnost obstajala in kako so med sabo sledili svojim delom. In pol sem tako pomislil, ne vem, recimo, kako
Tudi pri Feku recimo poskušamo povezati tudi to področje nekdanje Jugoslavije, Balkana, kako nekako se sledi produkciji na, teh, na tem področju in tako naprej. Jure, misliš, da še kaj pomembnega tako zapoudariti? Mislim, mogoče lahko na koncu vseeno nekaj povemo, če še posebej, če kakšno vprašanje iz občinstva tudi na temo samega procesa restauriranja. Trajal je kar dolgo, v bistvu Slovenska kinoteka je zelo ponosna, da končno izvršuje tudi enega izmed svojih poslanstv in to je torej, restauriranje, digitaliziranje predvsem te zbirke slovenskega eksperimentalnega filma. Recimo v zadnjih, ne vem, petih, desetih, petnaestih letih se je v svetu pojavil en ogromen interes za recimo avantgardne filme iz področja Jugoslavije, zaradi tega, ker, tukaj se malo ponavljam, ampak kinematografija Jugoslavije je poslednja slepa pega na evropskem filmskem zemljevidu in so preprosto te neki veliki kulturni centri, ki ne, so lačni filmov, ki prihajajo iz teh teritorijev. Pri nas se pa počas dogajajo stvari. Ne? Ivan je rekel, da restaurirajo en film na 4 leta. Hrvati so mečkan hitrejši, Srbi niti ne. V Bosni niso še, mislim, da nič naredili, pa imajo tudi izjemno tradicijo ne, nekih inovativnih filmov. Ampak potem se pa pojavljajo neki zasebni zbiratelji, naprimer, ki pa ne, na veliko odkupujejo filme in gradijo svoje zasebne zbirke. Problem teh zasebnih zbirateljev, ne, ki si lahko to prvoščijo, je pa v temu, da ti centri sodobne umetnosti ponavadi ne vejo, kako je treba ohranjati filme. Ne? In to ni neka ljubljanska specifika zdaj, ampak ne, če greš ti v kjerokoli moderno galerijo na svetu in jih vprašaš, kako pa vi ohranjate vaša ne, audiovizualna dela, ne bodo vedeli, recimo laboratorij kamera Otika, ki, v katerem je kinoteka restaurirala ta film, pa še marsikateri film, je pravzaprav nastal kot odgovor na to, da se je Beneški bienale na neki točki zazrl vase in ugotovil, da so oni v ne vem koliko desetletjih svojega obstoja nakopičili eno enormno količino filmov in video in video arta in da jim vse to propada in da nimajo pojma, kako to zdaj ne, spet pokazati, zaradi tega, ker en problem, ena lepota filmske tehnologije je v tem, da je zelo enostavna za hranjenje in za predvajanje. Velik problem videa, analognega in digitalnega je po tem, da formati zastarijo, kot da bi pomežiknu in stvari postanejo neuporabne in hitro propadajo. In ta laboratorij je potem dolg časa sistematično v bistvu sodeloval z Beneškim bienalom in restauriral in ne, vračal v življenje ta njihov opus filmov. Ampak to je ena taka lepa izjema. Ne. Nažalost je pa praviloma še vedno tako, da kinoteke ostajajo ti centri vednosti, kako je treba pravilno film ohraniti, da bo ostal na razpolago za zanamce vsaj še naslednjih 100 let. Tle bi se navezal na eno tvojo izjavo, ki je bila dana na prejšnjem srečanju, ko si predstavljal svojo knjigo Kaj je kinoteka. V bistvu, ko restauriramo filme, sam proces restauracije, to še ni zadosti, v bistvu potrebno je vedeti, kaj bomo z njimi potem počeli. Ne? Torej, kje jih bomo prikazovali, zakaj jih bomo prikazovali, čemu smo izbrali točno določen naslov. In tle se postavlja vprašanje, v bistvu torej, tudi predstavitve filmov v ambientih pač modernih galerij oziroma galerij sodobnih umetnosti. Mislim, da je ravno ena izmed tvojih kritik bila te razstave, v bistvu način, kako so bili ti filmi prikazani, v lupu, vsi skupaj, zvok se je mešal. Ne? Torej, a tlele si postavljamo mogoče še kakšne pomisleke glede tega, oziroma torej, galerije hranijo filme in jih potem kako prikazujejo, zakaj prikazujejo. Jaz tukaj ne bi bil strok. Pač si bil bolj strok včasih. Recimo, pokažeš, kot lahko pokažeš. Lahko bi recimo razpravljali zdaj o tem filmu in se vprašali, ne, a je bila to pravilna, etična odločitev, da se je šlo film iz 8 mm skopirati na 35, ker se je s tem sigurno zgubila neka intimnost, izvirne izkušnje, čeprav film zgleda fantastično, tako da Ivan čestitke. Ali pa bi se lahko vprašali, kakšen smisel pa ima zdaj iti nazaj na filmski trak, potem, ko smo nekaj že digitalizirali. Ne? Tukaj recimo v svetu filmskih arhivov obstajata dve šoli, ki sta med sabo sprti. Ena pravi, da ko smo enkrat nekaj digitalizirali, je popolnoma brez veze zdaj nazaj na filmski trak iti za namen projekcije. Nekaj drugega je hranjenje. Ne? Filmi ne se hranijo na filmskem traku. No, tukaj moramo povedati, da je ta film v bistvu shranjen na, tako na DCP formatu kot na 35 mm kopiji in imamo torej celo dve, ena je za hrambo v arhivu in ena je pa za prikazovanje, tako da
Jaz ne bi, hočem samo da zaključim, ne bi zameril neki galeriji, če nek film, ki bo na filmski trak posnet, predvaja digitalno, ker danes je filmski trak tako redka dobrina, da si praktično nobena galerija ne more več prvoščeti narediti nekega tega večnega lupa in predvajati film iz traku. A misliš, da gre tle tudi za nek način za fetišizacijo, torej ta prenos nazaj na 35 oziroma za nek nivo, ki ga nek arhiv doseže in potem se s tem lahko pohvali tudi, da je to naredil? Ne? Mateuš specialist. Ne. Ne, ja seveda, ja, mislim, nekateri, ja, ja, ampak mislim, zelo kompleksno vprašanje. No? Meni se zdi lepo, da imamo zdaj kopijo tega filma, najverjetneje imamo tudi DCP. Ne? Ja, in kdor hoče, bo vrtel DCP, kdor lahko bo vrtel filmsko kopijo, ampak obe izkušnji sta pa po mojem popolnoma identično legitimni in relevantni. A ima kdo kakšno vprašanje glede samega? Aha, še enkrat, Karpo. Ja, jaz bi še ravno držil mikrofon, ne, ker govorimo o tem prostoru v Sloveniji in tako, ne, čist na kratko neke točke. Tako, v Sloveniji je v 50-ih letih, recimo, ne, tu ste omenili Hladnika, Hladnik ima še kaj od takrat, in da se je pojavil ta, kot bi rekli, amaterski film, kar je napačen pojem. Amaterski se bolj smatralo tako, da to ni bil film, ki, mislim, avtori niso bili plačani, to je bilo nekako, kaj zvem, ljubiteljsko. Ne? In ta izraz amaterski nekako se povezuje s tem, ne? Da si to delal. In je zanimivo, da v 50-ih letih in kasneje festivali, ki so bili posvečeni amaterskemu filmu, zdaj pač uporabljam ta izraz, ker se je takrat uporabljal, je imel tri sekcije. Tako da, ko si ti postavil tole v Portorož, je to že v 50-ih letih, recimo pri amaterskem filmu bilo. Je bila sekcija igranega filma, sekcija dokumentarnega filma in sekcija eksperimentalnega filma. Tako da je zanimivo, ne, da je to šlo. Torej, 50-ga leta še ni bilo to toliko množično, da bi se filmi delali, ker tudi ni bilo teh malih kamer, jaz jih imenujem kamera stilo, ker ti praktično pišeš z njo, ne? Ti rišeš, čime laha kamerca. Ne? Ta velike pa nisi mogel uporabljati, ker to so imele filmske hiše in to je bilo enormno drago in trak je bil drag in nikakor ne bi dali amaterju v roke, da bi s tem delal. Ne? Potem so se pa pojavile vzhodno-nemške kamerice, tele Ake in podobne, in potem so že počasi tudi ruske prihajale, pa japonske. Ne? In tu se potem cela stvar začela od osmičke počasi do te super osmičke, ne bom dolgo časa zdaj zdemle. Ampak recimo, kar je mogoče treba pogledati, jaz mislim, da je leta 65 smo bili poklicani v TV studio in je Tršar, a je to ohranjeno ali ni na kak način, in imel takrat tistega genija Makedonca iz Zagreba Miladinova in oni so priredili cel večer amaterskega filma, slovenskega, ki je bil tako, ker niso vedeli na kak način predvajati, se je predvajalo na filmsko platno, pa se za videokamera snemalo dol, tako da, da so gledalci imeli pač. No, potem se ta pojavi naenkrat, se pa pojavijo te videokamerce male, ne, ki so spet ala stilo, kamera stilo, samo da ima v sebi drugačne možgane. In filmska kamera je premogla pač samo segmente, kot so, mislim, izrazne možnosti, kot so recimo, kaj jaz vem, ali fiksacija, ali rotacija, ali hitra eksponaža, slow motion, ali hiter fast motion in tako, in recimo še dvojna ekspozicija. In potem, ko so prišle pa tele video zadeve, pa si ti naenkrat imel 100 dodatnih možnosti, kot jih imaš še vedno danes. Ne? In v Sloveniji je ta video art in vse skupaj nekako ubilo
film, govorim o Oskem traku, tudi 16 recimo, medtem ko je Beograd, zdaj sem Beograd rekel zaradi tega, ker smo bili pač zdaj tam in so fantje tudi prej omenili, je pa nadaljeval sjajno z filmsko linijo. Medtem ko je tukaj zamrla popolnoma in je nekako jo prekrila in zdaj vse skup, kar nastaja, pa tudi to, da zdaj dajemo te osmičke na 35, se lahko poslužujemo nekih sredstev, ki enostavno so skregane z logiko, ne? Ker osmička samo po sebi tega ni ponujala in dobro. Toliko za zdaj. Ne? V bistvu, kar pa to, kar si povedal nekako, da je ta torej pojav videa v Sloveniji nekako za dlje časa v bistvu postavil filmsko eksperimentalno sceno. Lepo vidim, mislim, ogromno mladih je prijelo in analogne fotoaparate in kamerce z 8, super, to je super 8, 8 obstaja, za super 8 in se začela na veliko delati, tovarne se začeli spet producirati materijale filmske in za moje duše to Tle, mogoče omenimo Miha Vipotnika, katerega respektivo smo pred leti v kinoteki tudi pokazali. Dejansko se je to zelo lepo videlo, pač to obdobje teh poznih 70-ih, 80-ih let, ne, kar je pri nas nastajalo. Kdorkoli še, jaz mislim, da bo vprašanje tudi kakšno bilo, zakaj so praske še vedno na filmu, zakaj ni torej slika čista bleščeča, ne, kakor ponovati se ravno to razumevanje, torej restauriranja, se gre v to, da je ta 4K, ne vem, koliko 6K, vse se blešči, vse se bohoti. Ne. V tem primeru v bistvu se je spoštovalo tudi avtorja oziroma on produkcijo Kustosa muzeja, ki je sam bil zraven in sodeloval pri samem prenosu. Zdaj pa ne vem, če bi, mislim, lahko tudi kasneje nadaljujemo, če koga še bolj zanima, ampak Timotej Zanč nam zelo lepo razlagal, kako je v bistvu težko in zato tega se tudi zavleklo, v bistvu je bilo tudi kalibriranje barv in še nekatere druge, ampak zelo pomembno je to, da smo se tudi veliko sami tudi naučili v tem procesu, tako da sledi sigurno še kaj v bistvu in v bistvu kinoteka bo še naprej reševala v bistvu to nevidno oziroma pozabljeno zgodovino polpreteklo eksperimentalnega filma in mogoče s tem tudi zaključimo. Mogoče, Jure, imaš ti še kaj bolj pametnega, Matevž? Ne. Torej, okay, predlagam, da se preselimo pač v kavarno, kakor nam še čas dopušča. Zahvaljujem se še enkrat obema, zahvaljujemo se Sulejmanu Ferenčaku, ki je bil z nami v duši in tudi Kustosu OM muzeja za ta zelo močna filozofska vprašanja. In odgovor ne, to gre v arhiv kinoteke, tako da hvala lepa.